August je mesec dopustov, počitnic, ampak vrtec in šola že počasi trkajo na vrata, zato sem na pobudo sledilke ustvarila te copatke oziroma čeveljčke za motorične vaje in pa za učenje vezanja vezalk. Tako da, to smo ustvarjali skup z mojo Kim in če te zanima, kako smo iz papirne skice prišli na te trdne čeveljčke, ostani z mano in poglej ta video. Oblika čevlja je skicirana, zdaj bom tu prerisala na tu ploščo debeline 5 mm in potem bom vse tu skup zrezala. Pojdemo v akcijo! Kakor ste lahko videli, z papirja smo prišli na obliko čevlja iz same plošče in potem sem te v bistvu linije, ki sem jih prej skicirala, sem jih prinesla z svinčnikom na ta čeveljček. Zarisala sem tudi v bistvu luknje, ki jih bo potrebno zdaj še povrtati z baterijskim vijačnikom. Uporabila bom svedre za les od Parkside-a in mislim, da bo v bistvu desetka sveder perfekten za to. Mi bo naredilo take lepe, dovolj velike luknje. Mogoče bom celo 5 luken spravila, bom še videla, kako se bom odločila. Bi vas pa rada opozorila na eno stvar in sicer, ko vrtate s tem svedrem, glede na debelino same te plošče, bi odsvetovala, da gre luknja bolj proti zunanjemu robu in toplo priporočala, da se ta luknja zamakne malo bolj proti notranji strani. Zakaj? Da ne bi tle ta plošča kaj počla. Sicer ne verjamem, ampak možnost je. Bom zdaj testirala na mesto vas. Uporabila sem gobico granulacije 280, se pravi zelo fina, da ti ne obrusi velike površine dol, se pravi tega zvornjega sloja same plošče, tako da res sam po teh vohalčkih pobere, kar štrli, kar je viška. In zdaj, če hočete imeti 15 minut miru, daste te copatke za pobarvati vašim pomalem. Iz papirne skice je nastal ta čeveljček, ki ga je moja Kim pobarvala. Barva se je zdaj posušila. Si je tudi pri moji mami že zbrala trak, ki igra vlogo samih vezalk. Tako da se mi zdi taka lušna zadevca, ki jo lahko delajo otroci skupaj z vami. Sploh zdaj, ki je ta predšolski čas, da se vadi vezanje vezalk, predšolskih otrok. Tako da, to je to. To smo naredili danes. Upam, da vam je bila ideja všeč. Če imate še kakšen predlog, javite mi ga.